V Sloveniji, tako kot v Evropski uniji v celoti, je več ali manj korektno poskrbljeno za starejšo generacijo in še posebej v tem okviru moram to reči za Slovenijo. Seveda z doseženim stanjem nekako ne smemo biti zadovoljni. To pa zaradi tega, ker tudi med nami starostniki so seveda velike razlike glede na naš status, na standard in na vse tisto, kar je v preteklosti bilo storjeno. Tudi naša država v največji meri skrbi za starejše preko različnih oblik socialne pomoči, socialnih varstev in podobnih zadev. Bistveno premalo pa naredimo na področju medsebojnega sodelovanja te starejše generacije, predvsem imam v mislih medsebojno pomoč na domu starejših, ki jo lahko nudijo drug drugemu. V tem smislu lahko starejša generacija sama zase, torej mi starejši, v medsebojni povezavi storimo veliko drug za drugega in s tem olajšamo skrb tako državi kot nam samim. V Sloveniji je to še posebej pomembno zaradi tega, ker imamo veliko število starostnikov, ki imajo lastna privatna stanovanja in privatne hiše. In torej na ta način podaljšamo njihovo bivanje, torej naše bivanje v lastnih domovih in s tem razbremenimo državo in družbo, različnih socialnih institucij, domov za ostarele in tako dalje, ki seveda niso poceni. Mislim, da bi pretiraval, če bi rekel, da smo lahko zadovoljni s tem, koliko je ta tema aktualna in koliko je ta tema pomembna in prisotna, tako v sredstvih javnega obveščanja, kot sicer v družbi nasploh. Nasprotno, posamezniki in posameznice enostavno pozabljeni v svojem okolju in da ni nikogar, ki bi poskrbel za njih, pa so to obravnavane kot marginalne zadeve. Skratka, ne dobijo tistega javnega odmeva, ki bi ga morali dobiti. To pa zaradi tega, da se je aktivna generacija in tudi vsi drugi, tako država kot družba v celoti, zaveda, da vendarle starostniki in starostnice imajo drugačne potrebe. Moja življenjska pot je bila zelo pestra. In sicer sem po izobraževanju končal najprej šolo za poklic elektrikarja. In sem se s poklicom elektrikarja ukvarjal kar nekaj let. V tem obdobju sem se tudi poročil z soprogo, s katero živim še danes, 46 let sva poročena. In v tem zakonu sta se mi rodila dva otroka, imam dva sina. Po tem obdobju, ko sem dosegel to izobrazbo, sem se zaposlil v slovenski teritorialni obrambi. In v tej teritorialni obrambi sem delal 32 let. Med tem časom seveda sem nadaljeval z izobraževanjem in končal najprej univerzitetno izobrazbo in sicer smer politologija. Pridobil sem si naziv profesorja. In to je bila tudi druga plat mojega poklicnega življenja. No, moja pot se je kasneje nadaljevala, torej leta 90, ko je bila Slovenija v položaju po razpadu Jugoslavije, da ustanovi lastno državo. Takrat smo Slovenci z referendumom, torej z neposrednim izjavljanjem v 90% skoraj da, 83 in nekaj, se opredelili za samostojno pot in ustanovitev samostojne države, kar nam je ustava tudi omogočala, torej to se seveda na mir način ni dalo doseči, zato je prišlo do tega konflikta in tudi sam sem bil eden izmed 13 organizatorjev, ki smo pripravili obrambo te naše slovenske dežele in jo takrat tudi uspeli obraniti, tako da smo leta 1991 v kratkem spopadu z JLA vendarle ustanovili lastno državo in od takrat naprej imamo neodvisno Republiko Slovenijo, v kateri živim tudi danes. Od leta 2009, od 1. januarja, sem upokojen in torej sodim v generacijo upokojencev, ki poizkuša po svojih močeh seveda tudi nadaljevati aktivno življenje in prav zaradi tega se z veseljem vključujem v vse aktivnosti, ki jih vodimo na področju skrbi za starejše.
Imam tudi vrsto hobijev, ki so prišli zelo do izraza, predvsem po upokojitvi. Tudi prej sem sicer počenjal to, kajti sem velik ljubitelj cvetja, skratka hortikulture, in imam v svojih hišici tudi obilo priložnosti, da se to zadevno angažiram. Potem imama z soprogo seveda tudi vrtiček, na tem vrtičku si pridelamo vse tisto, kar potrebujeva. Kar zadeva aktivnosti v okviru kampanje ADA, sem bil z njo seznanjen in ne da jo pozdravljam, ampak mislim, da je to tisti pravi način in oblika, eden izmed mnogih pravih načinov in oblik, kako lahko starejši medsebojno komuniciramo. Mnogokrat mi, ki živimo v relativno sodobnih družbah in v blagostanju, vsaj relativnem, nehote pozabimo na to, da v mnogih predeljih sveta živijo ljudje še v bistveno drugačnih, slabših pogojih. Ni korektno in ni človeško, če bi pozabili na tiste, ki so pomoči potrebni. Res, da jih imamo mnogo v lastnih vrstah, toda še več jih je drugod po svetu. In zato je naš princip zelo preprost in to ta kampanja potrjuje, da ko pomagamo svojim, moramo pomagati v enaki meri tudi drugim, ki so pomoči potrebni. In zato z velikim veseljem bodoče bom sodeloval v vseh teh kampanjah, seveda skladno s svojimi možnostmi. Moram priznati, da čist individualno, osebno, nekega kontakta s temi ljudmi nisem imel in so moje predstave v njihovem življenju bile seveda prav zaradi tega zelo površne. Ko sem pogledal intervjuje posameznikov iz Kenije, sem seveda najprej, kar sem opazil, je bilo to, da kljub bistveni razliki v standardu med nami in temi ljudmi tam, njihovimi deželami, okolju, v katerem živijo, pa problemi niso tako različni, kar je seveda po svoje tudi razumljivo. Starostniki smo oboji smo v obdobju, ko smo nehali aktivno življenje, tudi naše potrebe so še vedno ostale enake, kot so bile v prej. In prav zaradi tega sem zanimanjem prisluhnil in pogledal te intervjuje in moram reči, da sem se v veliki meri spomnil na svojo mladost, kajti ko smo mi bili mladi, smo tudi živeli v zelo podobnih pogledih in pogojih. Toda od tega je minilo samo 60 let, nič več. In v 60 letih smo mi naredili ta ogromni skok. Jaz srčno želim in upam, da se bo to zgodilo tudi v Keniji. Slovenske poslanke in poslance v Evropskem parlamentu pozivam, da naj se zauzemajo, da bosta pomen staranja in aktivnih prispevkov starejših ljudi bolje prepoznavna v okviru evropskih razvojnih programov.